še zadnjo predavanje v tem sklopu, in sicer dr. Antona Kambenderja, profesorja Svobodele za družbe vede, ki bo predstavil paradokse internacionalizacije univerze. Prosim. Jaz sem si zastavil najprej za organizatorju in kolegi Kaviču in kolega, ki ste prišli poslušati. Moj namen je bil podati nekaj razmisleka o pojmu internacionalizacije univerze in najboljših očeh bom šel s temo, pričemer sem provadil rezultate, ki so jih skupaj prezirala moja doktorska študentka 2016, da je temo odpovedala. Nekaj so potem delali in pisali skupaj. Temo je v resnici internacionalna, ker je bila sama internacionalizacija. Majhen podarek, da predavanje bi podal, kje so zdaj na internacionalizaciji, znajde univerze v Ljubljani. Pojem internacionalizacije spremlja veliko visokov. Predvsem zaradi tega, ker je pojem zelo star in se je dokument zelo spominjal skozi čas. Da bi ta spremenjeni pomen, pomen internacionalizacije univerze lažje predstavljali, imamo na začetku neko periodizacijo. Razvoj univerz skratilo, sem skučal samo poanta, da s početka je v periodnem okolju z poznega srednjega veka, da poreče na začetku renesanse, je bilo to nacionalno ne razdelano okolje, se mi pa seveda se sami deli različne kliniške prodavne posesti, ki se je vladali v Stiji, so se dobili za povesel. V trgovskih centrih, v mestih se je pa dogajalo nekaj več trgovine, nekaj več drugačnega življenja in tam so nastale te univerze, kot križišče, ističišče, mogoče kultur in predstavnikov višjih slojev, ko so prihajali na posvete. Tako da prve univerze so v tem smislu obojetem internacionalno velike mere apolitične primerjalne z danes. In so lahko iskale svoje mesto v ravnotežju med lokalnimi oblastmi, kjer so reducirane, med papeško državo Rimsko, kjer so odvzeli posesti, ki je imela vpliv, in med kraljevinami oziroma cesarstvom in bo to veliko vladarske inštance. Tako da njena avtonomija je bila včasih na sredi, včasih je bila bolj odvisna od lokalne oblasti, včasih je bila odvisna od papeške, včasih od države. In ta avtonomija nekaj je nastajala znotraj tega. Internacionalnost je bila posledica ohlapnih političnih zvez in prevladujočega latinskega jezika v tedanjem katoliškem, evangeliškem šolstvu in so se odrazili te bratovščine lokalne. To je trajalo verjetno vse, kako smo učili slišati v predstavitvah, takrat moj pregovorski imamo pa še 7 let do francoske revolucije. Zato je prvo dobro mislo v obdobje teh univerz. V tem času ni nastalo zelo veliko univerz, ali malih načrta, do tema, ki se tam je v koncu procesne, ta plava je, mislim, zanima. To pomeni, da je okrog to univerz nastalo nekaj 1550, češ. Ampak že to je pomembno vplivalo na mobilnost študentov, profesorjev. Ker, ko je razumel univerz, je bila mobilnost velika zaradi tega, ko so profesorji,
koji je malo po mladima, prvom godinu, osjeća se da je tamo 19-18 drugog nacionalnog godina, 19-18 za 23-4 trete nacionalnog godina, svakom stvarno različnim konceptama, pa še vedno isto za stavno. Jer prvo godine koje su nastavile verze drugega tipa, ki se bavili na svoj postavstvo nacionalne cilje. In na njih sigurno so bi ne samo raz vrednosti, v smislu tehnike, inženirstva, spada sem tudi humanistika, kot sem spada jaz. Torej, če ima univerza nacionalno postavstvo, se vrše strateški dinamika, vstopajo nacionalne jezikovne skupine in so v verze vrednosti tudi predstavnik nacionalnih aspiracij. Ali države, ki je že državno postavljena, ali pa ki se še ne postavlja. Slovenija je ena med poznejšimi, v tem smislu po nekem naključju je dobila iz provincijalne državnosti, neko šestotno državnosti, ki je nastala po polistovni vojni integracija balkanskih državnic, podelila se, se trudim podelimo, in ni nacionalni moment je bil konstitutivno. Če bi nastala leta 1450 nekaj, tako bi pa pač za enem od teh vikmestnih okolij mogoče, ki je bil razgledal nek zavedek neke univerze, ki bi bil mogoče, ali teološke, kleriške, kakšne druge se nevešte cilje, pa jezik bi bil latinski. Tako bi pa nastala 1520, periferiji evropskega razvoja, ki je nacionalni moment izjemno pomembno in kako so Nemci ustanavljali svoje univerze, nemške ustanavljali, smo tudi Slovenci, ki so bili prvo vrijeme, ko smo bili to, mi smo uspeli. To je hkrati konstitutivni moment, je pa hkrati kontradiktorno. V smislu, da eno od prvnejših poslanstev je bilo tudi kolega veliko poslancev duha in vednosti. Nek cilj višjega tipa, se pravi, da se ti izkušaš še vedno jezik izražati samo v smislu racionalnosti. To je postal časno problem, ki se je pojavil, ko je prišel znova do internacionalizacije nacionalne. To je moja tema. Zakaj je to problem? To je nam napisano. V resnici je reka universalizacija, tako kot rečejo pozorovalci tega dogajanja, nastopa po upadu evropske delitve sveta, čeprav se mi prvi vreme bliže prisotno, to je 60, malo več 70, ki je tih za posameznimi oblikami. Najizrazite je to po razpadu evropske delitve sveta, ko je euroatlantski blok cerimanokonskih držav začel odporno vzor pripisati, da se morajo univerze integrirati. Se pravi, to ni bilo gibanje odporno vzor, ki bi zrastlo na dveh nacionalnih univerz, sodobnih univerz, ampak to je bilo gibanje političnega. In organizacije, to spodbuje, ali sprože, se da iste, ki so sprože podobanje trgovinstvo, osvobajanje od carin, od svetovna banka, OECD, mednarodne monetarne, malo se mi je pridružila trgovinska organizacija, tudi evo, DAS, potem Evropska unija s svojimi gospodarskimi unijami, deklaracijami, predvsem pa predvidel tega izgovor, da gre pri temu za postopek ljudi in sredstva. In se potem nekak pri prostorih potoku univerzitetnih sredstva pojavi tudi prostor za obrazovanje, v sklopu internacionalnih elementov, ki je zanimivo za internacionalizacijo, ki je za vsak čas. Zakaj je ta problem tako paradoks?
Tu imam u isto poanto, što se stavlja u često ja, svako znanje, svaka vrijednost, isto imam, je vrste presek med resnicami, se pravi modeli i jednog resničnosti. I to je mislim, glavna roma znanosti i ideje, da pribavlja na mjesto zdravo razumnih presovi neke modeli, s katerim nekoliko premostavljamo, praktiko na više ravne abstrakcije, operiramo isti dio resničnosti, ki ga moguće ne vidimo, što je tijem tako da konceptualno zasnujemo, tijem operiramo za operiramo. Je pa hrati ne predjelati. To su razne postavke i vrednote. Ti se iz sebe ne odpovijemo, učinu da je dio resničnosti predjelamo od resnice. Te vrednote su konstitutivni lijepi problem, internacionalizacija je jedna od ljubo tem, da u zavrstavljeni tehniki imamo orodija, recimo matematiku i logiku, da strukturiramo znanje, oziroma resnice, to resničnosti, na rani tak predeliv način. Na področju vrednot tega standardiziranega znanja in orodij, so pa seveda zasilni opisi, klasifikacije in in ko se lotimo internacionalizacije, sledi naravno, da se znanje strukturira in pa ne bo širi čez meje, ker imamo okolje, da ga postavljujemo. Ko se pa širi čez meje znanje vrednosti, da smo pomenili neenake položaje. Cela komunistika je cela družba slovenska, če nima neutralnega izraza, ne smo samo kulturno izraza, se bo z nekim kulturnim zavedjem imperialnega tipa pripomnilo občutek osvajanja prostora na kulturni način. In to je danes aktivno rešitev. Tu ima več, večino, ko smo šli počasi skozi internacionalizacijo, in kako v bližnji odrazuješ, kaj se dogaja. Recimo, že v srednjem letu smo imeli transizacija stvara, mobilnost študenta, mobilnost akademskega spektra, jasno. Potem postavili se za možnost mobilnosti tudi po sistemi mednarodnega drugega financiranja, da so odprli tiste, ki so se želeli premikati, ali profesori ali študenti. Potem ta lingua franca, dokaj je bila tično povarni, lingua franca, vsi so se poločili in vsi so pripravili. Podobne lingua franca so dobro preteklosti prisotne, recimo arabščina, grščina, ampak pustimo, politične so makala se nastopili nacionalni jeziki. In te nacionalni jeziki so funkcionirali, dokaj kratki, prosto relativno ugodno, bilo je pa nekje na zadolgi pozadnji seveda mednarodno publicistično dogajanje, knjige, religije. In še v zadnjih 30 letih se je včasih na večni nas postalo pri dominantni jezni. Elementi, recimo, internacionalnosti so vedno bili, če se na nekaj, kako je tih, oziroma bi jaz je predavalo, je nekaj podobnega se predavalo, da bilo spet skupna kurikularna vedra. In potem akreditacijo, se pravi, neka fakulteta je dala diplome, ima kvaliteto, da odloči, recimo, da raziskuje na določen način in potem, predvsem, učni program se akreditira na diplome, se akreditira na in potem lahko s temi nazivi in diplomi položiš širše. Tisto, kar je najnovejše, kar bo vse naredilo, da je po 1945 izvoz visokošolskih sistemov iz nekdanjih organizatorskih držav v Slovenije postal izvoz prej do ministra, postal pa postal to izvoz. Recimo Anglija iz Moli tega počela, pa tudi Anglija v Polsku država, recimo
življenje postoji, mi prostor ni, ozemlje ni, prostor so potrošnje. In ta konflikt med različnimi cilji politike in različnimi cilji korporacij, ki bi se tirajo v univerze, neko igro, ki včasih malo idealiziramo, kako univerza se je prilagodila. Univerza je tako kompleksna inštitucija, ki je dala toliko skozi razgledovini, da se je kljub velikih pritiskov nekako za svojo ekonomijo znajdemo na srednji med cerkvijo, kot je med nacionalnimi, kot je državnimi, cesarskimi politikami, se je znajdela in preživela. Preživela je rekordno nacionalno, pa zato so se države ekonomije in se je prilagodila države. Prilagodila se je tudi korporacija. Vprašanje zdaj, kako mi razumemo potem to internacionalizacijo, kdo se komu zavedajo, pa kaj je pravzaprav biti kompromis, da se lahko imamo internacionalizacijo. Moram počal za večer. To se mi zdi, da je, se to že zgodilo, ne pazim če dobro. To, kar se dogaja v Ameriki, je, da se znanje židov odvija preko sistema avtorskih zaščit, zaščit za avtorskih prav, v bistvu se je nekako multiplicirala. Že vsaj dobrih polstolih, rečemo več, so v bistvu modificira vse, kar je povezano z raziskavami, z znanjem in samo 5-6 držav zakladajo patentiranega znanja. Zasluži 95% vsega znanja, ki se vrčuje. Samo 5 držav patentira patentiranega znanja in zelo pate, da bi bilo nastopi. Za seboj imajo te države zelo korporacije in ta poblagovljenje znanja je prišel vsi za univerze. In napad je zelo prefinjen, na njega je težko govoriti, ampak treba ga je priznati in dogajati se tudi v Sloveniji. Sicer argument v ZDA je približno to. Odkar imamo nove platforme znanja, mlad človek ni vedno lahko ni na univerze, klasično znanje. Zakaj? Pravi, če se posede, čisto drugače, kot ste socialni stik, pa da ni pomembno. Vsede se pred računalnikom online, piše neko university smer, v določenih trenutkih poslušanj, v stiku s profesorji, potem nekaj je tudi bistvo. In na koncu za 5000 dolarjev še v nekaj, kot se tega direktiva na univerziti, dokonča fiziko, matematiko, karkoli. In kako naj se to primerjamo, pravi, za diplomo istega človeka, če ga damo v javno univerzo, za vse profesorski diplom, za študentskimi domovi, za vse študentja, bi dali 150. Potem je več korporacija. Mi ne bomo več plačevali usposabljanje, vi zapravite 150, se želite pa ravno više usposabljanje. Zakaj ne gre več diplomati skozi te nove platforme, študente, in poceni, ampak zlasti mesece dokončajo to in potem bo vse ta dar, ki je zdaj v javno univerze, tak ne, vezan, ne ključen, ne vre, bo videli v 50 letih. Napad je zelo grob in ga je škodni. In univerza kot inštitucija, ki se je vedno znala, da ga je, ne, je v bistvu začela paziti privatizacijo. Je prisotno tudi na naši komentar. Zato pravi, če univerza noče spremeniti celega koncepta in potem tisti denar, ki ga mogoče lahko dobi mimo državi, pa vse ne zame, ampak prima. To je končina.
pravi, pograva sva nekaj, o študentih, nekaj o profesorih, nekaj o administraciji, nekaj o njeni starosti, nekaj o kompleksnosti. Z vsemi temi različnimi vidiki smo pisali vsako univerzo in dobila bazo vseh univerz. In potem v tej bazi preverjala, katere so stvari uspešne v internacionalizaciji kot enim od funkcij. Uporabila sva kot cenimo ljubo indekse in kombinacijo indeksov, ki gledajo internacionalizacijo, koliko je mobilnih okupljavljenih in kompozicija naredila. In potem dala historične podatke univerzi, sedanje podatke univerzi, samo v univerzi in gledala, kdo je zmagal. V internacionalizaciji zmagajo, to je ta model, v internacionalizaciji zmagajo najstarejše univerze, ki so nastale do leta 1500. Ki so v Anglii, ki so na Novo Gorici. Večina se nahaja v metropolah in glavnih urbanih držav. Velika Britanija, Južna Irska, Nizozemska, Belgija. Zelo aktivne so tudi države, ki so nastale v obdobju nacionalnih univerz, se pravi po letu 1848, ki so bile nacionalne ki so se ustanovale v Evropi, nedavno, in so služile nacionalnemu razvoju. Izpadejo pa iz internacionalizacije vse možnejše univerze, ki so nastale v letu 1948, ki jih je največ. Ki se zmaj slabšnja. Zakaj? Ker je umira. V množnih univerzah je številka umira. Zelo težko je, v velikem številku, da je da študentov postavil vse na njihov izobraževanje. Zelo težko je, da je v velikem številku profesorjev postavil vse na njihov postavljanje. Prvi se to veliko stane, drugi če pa v velikih številkah zelo veliko dela za drugi medicinski univerz. Tako da množnih univerze, ustanovljene v 1960, univerze iz nekolonijalnih držav, kam bi se ostala s tem, se zelo se to odrežejo internacionalizacije in zapljajo dane pisave godina mislec zmagovare. In zakaj? Internacionalizacija je tisti biznis. Internacionalizacija je sicer zrbno prenosa znanja, ampak je nekaj vse biznis. In internacionalizacija uspevajo tiste univerze, ki znajo to podati. Ki znajo, kako tako je tisti trg za sest, da ponujajo in so plačani. Recimo, če mi pošljamo profesorje, ki nam nekaj to mora plačati. In če to plača naša država, kam gremo ti denarje? Tam, kjer se izvaja. Tako da na koncu vedno, da ti vedno vse to vidim, da se nekaj služi, vedno plačuje. Slovenija se glede na modeli, ki smo ga tukaj naredili, predvsem univerza v Ljubljani se izkaže kot povprečno. Po tem modelu, če bi vsaj povprečno internacionalizacijo peljali mi, kar je sicer ne mogoče, za različnih razlogov, bi dosegli indeks internacionalizacije, če bi vzamemo od 100, bi morali kar po 40 let. Ampak na teh lestvicah smo po interpretaciji 20 in nižje na 40, se pravi suboptimalno vojno. Eden od razlogov je, da imamo mlado univerzo, da imamo množično univerzo, imamo množično dostopnost in množične opisi, vidite vsi, ker smo tam prej slišali pri povedu. In na njihovi šoli recimo je dosežena število, če se to razlogo 20 na profesora, na ljubljanski univerzi je popreče 42 To je 42 študentov na enega zaposlenega profesora. Tiste univerze, ki internacionalizacijo uporabljajo kot biznis, kot vzvod, da služijo in prodajajo svojo vrednost, znanje in kulturo, imajo 10 do 15 študentov na enega profesora. Če bi uporabil, ki sem je, da je koliko časa rabimo v tem
daleko, oni reče da je veo do institucionalizacije u bio svoj jezik, drži. To se zove Anglije, Irske, sada specifiči što je dobro na izazvesti, jer mi je na tom danas, Nordijski država, i Ljubeni, Kanada, Zedjela, Južna Afrika, Sigar, Hong Kong, Australija, Nova Zelanda. Tu se je daje institucionalizacija. I oni svi uživamo, svi drugi
pritisk. Mi to lahko se zdi, je dodatno, mi si stane koncentracije dodatno, ki anglikonskega sveta, v pokolonialnem obdobju, naredilo nekaj vrste imenovanje, nabor bornih ved. In temu so se bolj oklonile humanistika in naravoslovje, naravoslovje etike. To se mi zdi simptomatično. Ne, ni treba samo idealizirati univerza sredstva, nekaj in je mesto autonomnega duha, kar je pa veliki izkušnjav pri sredovanju univerzacije.